Lepo pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke, ljubitelji in ljubiteljice slovenskega nogometa. Dobrodošli v rubriki Pretekmo, kjer se bomo pogledali vse zanimivosti, ki jih morate vedeti pred obračunom Olimpija Triglav. Poglejmo si, kaj sledi v današnji rubriki. Sponzor današnje oddaje Pretekmo Olimpija Triglav je Facebook skupina Slovenska ligaška scena. V Stožicah se boste v nedeljo ob 17. uri v zadnjem obračunu 12. kroga pomerili druga in osmo uvrščeni ekipi. Ljubljanska zasedba bo iskala 3 točke za zmanjšanje zaostanka za vodilnim Mariborom. Triglav bo iskal točke, da se odlepi od mest, ki vodijo v drugo ligo. Olimpija v to tekmo vstopa v dosti boljšem položaju kot Triglav. Ljubljančani imajo namreč na svojem kontu 10 točk več od Kranjčanov in bistveno boljšo gol razliko. Zeleno-beli imajo s 24 goli drugi najmočnejši napad v ligi, prav tako imajo Ljubljančani drugo najmočnejšo obrambo, saj so zeleno-beli prejeli samo 13 golov, kar pomeni, da Olimpija v povprečju na tekmo doseže 2 gola. Na drugi strani ima Triglav drugo najslabšo obrambo, Orli so leto žogo iz mreže pobrali že 25-krat, kar znese v povprečju nekaj več kot 2 gola na tekmo. Tudi slika zadnjih tekem te dveh moštev v državnem prvenstvu je močno na strani Olimpije. Varovanci Zorana Barišića so v nizu 7 tekem brez poraza. Olimpija je svojo zadnjo tekmo izgubila proti Mariboru v Stožicah, to je bilo v 5. krogu državnega prvenstva, ko je bilo 3-0 za vijoličaste. Triglav na drugi strani je letos doživel že 6 porazov, na zadnjem v prejšnjem krogu proti Gorici v Kranju, kjer je Gorica slavila z 4-2. Zadnjo zmago so Kranjčani dosegli v 10. krogu, to je bilo 3 tekme nazaj, ko so varovanci Dejana Dončiča visoko in presenetljivo premagali Muro kar s 3-0. Tudi v pokalu Slovenije je zgodba te dveh moštev precej različna. Triglav je svojo pot že zaključil in to prav v Stožicah proti Olimpiji, ko so bili v osmini finala slabši z rezultatom 2-1. Edini gol za Triglav je takrat zadel nekdani član Olimpije David Tijanić. Triglav je sicer dosegel eno zmago v tem tekmovanju, v prvem krogu so bili boljši od Vidma pri Ptuju z 2-1, strelca za Bordo rdeče sta bila Dixon in Hasanaj. Olimpija po zmagi nad Triglavom nadaljuje z nastopi v pokalu Slovenije in sicer v četrtfinalu jim je žreb namenil Koper. Prva tekma je bila že odigrana in sicer to sredo, ko je ljubljanska Olimpija na Bonifiki s petardo odpihnila Koper, ki je sicer vodilno moštvo 3. lige Zahod. Olimpija to tekmo ni začela v polni postavi, trener Zmajev Zoran Barišić je na tej tekmi ponudil priložnost tudi rezervistoma Miti Valenčiču in Janu Gorencu. Nič kaj optimistično, na to tekmo ne morejo zreti tudi navijači Triglava, če pogledajo zadnje medsebojne obračune za Olimpijo. Olimpiji na zadnjih 6 tekmah zgolj enkrat ni uspelo premagati Kranjčane, to je bilo avgusta lani, ko sta se moštvi razšli z nepriljubljenim izidom 0-0. V letošnji sezoni sta se ekipi že 2-krat pomerili, obakrat je bila uspešnejša Olimpija. Na zadnje, kot že omenjeno, v pokalu ter enkrat v državnem prvenstvu v 4. krogu, ko je Olimpija bila boljša 4-0. Poglejmo si, kaj se je dogajalo na tej zadnji tekmi. Thank you.
Štiglec, ki se je vključil po levi strani in pa Abas, ki je uspel streljati z glavo. Dva zadetka danes, kar pogosto v kanskem prostoru, pa zdaj le Tomić in pa Črnic, lepo odigrano, Tomić v sredino do Abasa, ki je bil na trenutek morda celo malce presenečen, potem pa Abas v sredino in gol. Zadetek za Olimpijo, izjemno lepo odigrana akcija, gol pa je na koncu dal Savić. Zadetek torej za 1-0, 28 minuti, Stefan Savić pa strelec, Črnic. V prvih dveh kolih brez zadetkov se pa takoj ponuja zdaj priložnost za Triglav za izenačenje. Padel je zdaj Ležurga, iz vrat je moral Ivačić, Žana Kumarja. Nova priložnost, zdaj se je Curanović izkazal. Črnic mu že kaže, kar precej sam je na levi strani, toda pri žogi so bili za trenutek tudi nogometaši Triglava, pa Štiglec, ki je lepo žogo zdaj le zaustavil. Štiglec do Abasa, še vedno je tukaj le Štiglec. Štiglec in zadetek Štigleca za 2-0. Tole se je skozi celotno tekmo nekako napovedovalo. Branilec Štiglec je bil vse skozi v kranskem kazenskem prostoru in tudi tokrat se je nekako pririnil do tega strela in na koncu je premagal Curanovića za 2-0 v 55 minuti. Olimpija zdaj z nekoliko lagodnejšo prednostjo, 55 minuta Štiglec. Savić je iz igre vrgal dva nogometaša, Triglava, Sulić ima prostor, Sulić 3-0. Gol Sulića in zdaj le lahko nekako v 69 minuti že tole tekmo pripišemo. Na tej tekmi pripišemo 3 točke Olimpiji. Ja, Ilić in Zarifović po vstopu Zarifovića v nogometaša. Ja, in zdaj še zadetek Boatenga za 4-0 v tej akciji. Torej gol za, lahko rečemo, potrditev zmage. Boateng je premagal Curanovića, torej 4-0, strel po tleh. Takole sta ekipi začeli pravkar videno srečanje. Triglav je tekmo začel v postavi 5-3-2. V vratih je stal Curanović, ki je bil na začetku sezone prvi vratar Triglava, zdaj je to Luka Čadež. Na levem krilu je igral Tilen Mlakar, ki je bil po mnenju gledalcev najboljši branilec Triglava za oceno 6,9. Na desnem krilu je igral Kuhar, centralne branilce pa so tvorili 3 nogometaši in sicer Kumar, Alić, Rok Elznar. Na sredini so igrali Egzon Krijeziju, David Tijanić in Udović, ki je bil ob koncu tekme tudi izključen, v napadu pa sta zaigrala Žurga ter Majca. Trener Dejan Dončić je med tekmo opravil 3 menjave, prvo je opravil med polčasom, ko je Žurgo zamenjal za Dixona, kasneje še 2 in sicer v 64 minuti, ko je Česen zamenjal Mlakarja ter v 78 minuti, ko je namesto Tijaniča vstopil Nate Spušnik, zdaj član velenjskega Rudarja. Najboljši igralec pri Triglavu je bil Vezi Sudović, ki je prejel oceno 7,1. Olimpijo je takrat vodil Aleksander Linte na klopi, ki je zamenjal Ivico Stolico. Ljubljančani so v to tekmo vstopili polni optimizma, saj so predtem v kvalifikacijah za Evropsko ligo uspešno premagali Helsinke s 3-0. Linte se je tekme v Kranju lotil v postavi 4-3-3, v vratih je začel Ivačić, v obrambi z leve proti desni pa Štiglec, Maksimenko, Ilić in Gajić. Na sredini so igrali Sulić, Tomić in Kutinčanin, v napadu pa so bili odlično razpoloženi Črnic, Savić in Abas, zdaj že nekdani član Olimpije, ki je za 2 milijona prestopil v nemškega prvoligaša Mainz, pri katerem je do sedaj zbral 8 minut igralnega časa. Priložnost v Kranju so dobili še Kapun, Boateng in Zarifović, vsi so vstopili v drugem polčasu, zamenjali so igralce Putinčanin, Črnič in strelca Dina Štigleca. Za najboljšega igralca tekme je bil proglašen vratar Ivačić, ki je prejel oceno 8,4. Ob visoki zmagi Olimpije so bile tudi ekipne ocene razumljive. Triglav je imel slabo tekmo na vseh delih igrišča, Olimpija je bila prepričljivo boljša tako v obrambi, sredini in v napadu. Tekma v številkah je izgledala takole. Olimpija je nadzirala potek srečanja od začetka do konca. Vse žoge Ljubljančanov je bila visoka, kot smo to od zelenih letos vajeni. Ta je znašala na tej tekmi kar 65%. Orli so s težavo prihajali do priložnosti, sprožili so samo en strel proti vratom Ivačića, medtem ko je Olimpija kar 14-krat sprožila, od tega je več kot polovica strelov šlo v okvir vrat. Poglejmo se sedaj ocene posameznih tekem.
Zeleno-beli so v letošnji sezoni svojo najboljšo tekmo odigrali proti Domžalam v šestem krogu. Za to predstavo so igralci Zorana Barešiča prejeli v ceno 8. Glavni igralca pri Olimpiji sta takrat bila Rok Kronaveter in Andre Svonberger, ki sta bila strelca pri zmagi Olimpiji z 2-1. Solidno tekmo so ljubljanski navijači videli tudi krog kasneje, doma v Stožicah, ko je Olimpija kar spet proti nič slavila zmago nad velenjskim Rudarjem, ki ga vodi nekdani trener Olimpije Marijan Pušnik. Nekoliko bolj sklonjenih glav so navijači Olimpije zapuščali tekmo proti Krškemu v drugem krogu, ko so zeleno-beli prikazali svojo najslabšo predstavo. Rezultat tega srečanja je bil dolgočasnih 0-0. Oli so svojo najboljšo tekmo odigrali nedolgo nazaj. Pred tremi krogi so kranjsko publiko na nogo dvignili nogometaši Triglava, ko so visoko kar s 3-0 ugnali Muro in več kot zasluženo prejeli za svoj nastop v ceno 7,7. Varovanci Dejana Dončiča so svojo najslabšo predstavo prav tako prikazali v drugem krogu. Takrat so Bordeaux rdeči doživeli prepričljiv poraz proti Aluminiju s 3-1. Edini zadetek je takrat za Orle zadel Majcen iz 11 metrovke. Na zaslonu že lahko vidimo statistiko obeh ekip iz letošnjega državnega prvenstva. Ljubljančani, kot najboljša ekipa v posesti, ima na svojih tekmah nekaj več kot 61% žoge v nogah. Čisto nasproti na drugi strani je Triglav, ki ima v povprečju 44,7% posesti in je v tem segmentu najslabša ekipa lige. Kranjčani so najslabši tudi pri ustvarjanju priložnosti na tekmah, imajo namreč najmanj sproženih strelov v okvir ter mimo vrat. V storjenih prekrških sta ekipi dokaj izenačeni, obe približno naredita po 15 prekrškov na tekmo, so pa za te prekrške bistveno ostreje kaznovani nogometaši Triglava, ki so prejeli kar 11 rumenih kartonov več, prav tako pa so prejeli en rdeč karton več od Zmajev. Poglejmo si najboljše strelce in podajalce pri obeh moštvih. Andre Svonberger, ki je bil na začetku sezone odpisan pri predsedniku Olimpije Milanu Mandariču, je postal skupaj z Rokom Kronavetrom najboljši klubski strelec s 5 goli. Pri Triglavu je najbolj natančen Luka Majcen, ki je pri 4 golih velja omeniti, da je polovico svojih zadetkov dosegel iz najstrožje kazni. Pri podajalcih lahko zasledimo napako in sicer na strani Olimpije. Najboljši asistent je Asmir Suljić, ki je zbral 6 podaj in je hkrati tudi drugi najboljši asistent lige. Pred njemu je zgolj Amir Dervišević, vezist Maribora, ki je pri 9 podajah. Pri Triglavu lahko opazimo samo 4 podajalce. Po 2 podaji sta zbrala vezista David Tijanić in Gašper Udović, ter po eno Deni Jurić in branilec Rok Elsner. Olimpija je letos pri 4 različnih trenerjih sprobala 3 različne postave. V obdobju prvega in drugega trenerja, Ilije Stolice in Aleksandra Linte, je Olimpija igrala s 3 branilci in sicer vse do 5. kroga, do poraza z Mariborom. Od tistega hudega bolečega poraza pa je Olimpija začela igrati s postavo 4-2-3-1 in tudi nanizala bistveno boljše rezultate. V tej formaciji so Zmaji dosegli 17 od 21 možnih točk. Kot zanimivost naj povem, da je zdajšnji trener Olimpije Zoran Barišić moštvo zeleno-belih prevzel v 9. krogu proti Aluminiju. Triglav letos navadno rotira med postavitvijo 5-3-2, 3-5-2. Večkrat so zaigrali v formaciji s 5 branilci in sicer 5-krat. Olimpija se je v tej formaciji zoprstavila 2-krat. Enkrat proti Triglavu na tekmi, ki ste jo videli v sliki, in drugič proti Gorici v 10. krogu, kjer so Zmaji remizirali z 2-2. Triglav je 3-krat igral proti formacijo, ki je največkrat prakticira Olimpija, in sicer v prvih 3 krogih, ko so Kranjčani se pomerili proti Muri, Aluminiju in Gorici. Iz teh 3 tekem Kranjčani niso odnesli niti enkrat 3 točk, dosegli so skupaj 2 točki, in sicer proti Muri in Gorici. Kakšni postavi lahko torej pričakujemo v nedeljo? Sam pričakujem, da bodo Zmaji nadaljevali s postavo 4-2-3-1, kajti razlogov, da bi jo Barišić menjal, ni, pa so rezultati pozitivni. V vratih bo začel Ivačić, ki je leto začel prav vse tekme. V zadnji vrsti sem prepričan, da bodo tekmo začeli Štiglec, Banjak in Maksimenko. Majhno uganko predstavlja, kdo bo začel ob Latvicu, na to mesto kandidirata Ilić in Zarifović. Zarifović je igral na zadnjih 3 tekmah, 2-krat v državnem prvenstvu in nazadnje v pokalu proti Kopru, Ilić pa je svojo zadnjo tekmo odigral proti Gorici v 10. krogu.
Na sredini že zadnjih pet tekem na mestu zadnjega veznega igrata Tomić in Putinčanin. Napadalne akcije bodo verjetno zaključevali Lupeta, Kronaveter ter Sulić. Čeprav dopuščamo opcijo, da bosta priložnost v prvi postavi na levem krilu dobila Črnic oziroma Savić. Ker se nazadnje proti Kopru tekmo začela v prvi postavi Sulić in Savić, bi dejal, da bo tokrat v prvi postavi začel Črnic. V napadu ni več dvomov, s svojimi igrami je Vombergar praktično prisilil Barišića, da tekme začne z njim. Z igre lahko pričakujemo, da bo Barišić poslal Kronavetra in Lopeto, v igro pa znato vstopiti Boateng in Lendrić. Dejan Dončić, mislim, da se bo za to tekmo odločil s petimi branilci zadaj. V vratih bo verjetno začel Čadež, ki je branil na zadnjih petih tekmah in tako oduzel Curanoviću mesto med vratnicama. Po krilih se bosta v napad vključevala na levi strani Tilen Mlakar in na desni Kuhar oziroma Roglej. Sam mislim, da bo tekmo prej začel Kuhar, ki je v letošnji sezoni štirikrat začel na tej poziciji. Na poziciji eno priložnost je dobil tudi Roglej in to prav na zadnji tekmi proti Gorici. Centralni branilci bodo verjetno Česen, Elsner in Anić. Na zadnji tekmi so to sicer bili Česen, Drilon Krijeziju ter Šalja, ampak glede na to, da Krijeziju ima prepoved nastopa proti Olimpiji in da je Šalja na prejšnji tekmi dobil šele drugo priložnost v prvi postavi, menim, da bodo zaigrali zadaj bolj standardni člani prve enajsterice. Na sredini Dončić nima veliko izbere, prepričan sem, da bosta v prvi postavi od začetka zaigrala Udović in Tijanić. Prvi letos prav vse tekme začel, 8-krat kot vezist in 3-krat kot napadalec, Tijanić pa je spustil samo eno tekmo. Gajić je letos sicer zbral samo 6 nastopov za Triglav, je pa kljub temu kandidat za tekmo, da tekmo začne v prvi postavi, saj na zadnjih petih tekmah vselej začel tekmo od prve minute. Napadov bosta verjetno začela najboljši strelec Triglava Majcen in Žurga. Žurga je letos šele tretji napadalec, drugi je namreč Dixon, ki je spustil samo 3 tekme, ampak na zadnje tekme ga je Dončić zamenil že v 33. minuti prav Žurgo, ki je kasneje na tekmi bil tudi strelec za Orle. To je tudi razlog, zakaj bo prvo postavo pošiljam Žurgo. Kljub temu pričakujem, da se bo Dončić kasneje odločil, da v igro pošlje Dixona in pa na sredini bo verjetno naredil menjavo Exxon Krijeziju Marko Gajić. Poglejmo si še zadnje informacije, ki jih morate vedeti pred nedeljskim obračunom. V zadnjih dneh športne časnike z izjavami polni Milan Mandarić, ki je sporočilen za javnost, namignil, da zna biti to njegova zadnja sezona pri Olimpiji. Celotno izjavo, ki jo je Mandarić podal za klubsko spletno stran, lahko preberete spodaj pod opisom posnetka. V tej izjavi predsednik Olimpije v 6 točkah opiše, kako in na kakšen način priti do vizije. Ta vizija pa je, da Olimpija postane najbolj uspešen slovenski klub. Za Olimpijo je med tednom novo pogodbo podpisal destruktor igre Tomislav Tomić in sicer 2-letno pogodbo, kar pomeni, da bo nekdani igralec Čantija, Široki Brijega, Železničarja in Goska igral do leta 2020. Tomić je v podpisu pogodbe dejal, če ne bi bil zadovoljen, ne bi niti razmišljal o podpisu nove pogodbe. V Ljubljani sem srečen, tu se odlično počuti tudi moja družina, zato nisem predolgo razmišljal. Vesel sem, da bom še najmanj 2 leti igral za Olimpijo in upam, da bom pomagal do novih lovorik. Olimpijo je prejšnjo nedeljo izkoristila tudi za prijateljski obračun z borcem. Zmaji so ta dvoboj dobili 4-0, še posebej razigran je bil Stefan Savić, ki je po vstopu v igro tekmo obrnil na glavo in dosegal hat-trick. Med strelce se je opisal tudi napadalec Lendrić. Zadnji reprezentančni premor je menil tudi v znamenju srečen mladih reprezentanc. Slovenska izbrana vrsta pod vodstvom Primoža Glihe je obsobovala tudi 3 predstavnike Triglava. Upoklicani so bili David Tijanić, Kristijan Arhčesen in Ožbej Kuhar. Priložnost za svojo reprezentanco pa je dobil tudi Drilon Krijeziju, ki je igral za mlado reprezentanco Albanije. To je vse, kar se tiče današnje oddaje. Sedaj veste vse in še več o nedeljskem obračunu. Spodaj pod komentarje vas vabim, da napoveste rezultat tega obračuna in da povete svoje misli. Če vam je bila današnja oddaja všeč, bi vas prosil, da video všečkate, ga delite med ostalimi privrženci slovenskega nogometa, ter da se naročite na kanal, ker tako ne boste zamudili naslednjih oddaj. To je bilo z moje strani vse, z vami sem bil Kevin Radač in želim vam lep vikend v družbi slovenskega nogometa. Nasvidenje.